Spoštovani gostje, dobrodošli na dnevu Spirit Slovenija. V imenu celotne ekipe vas prav lepo pozdravljam. Vse, ki ste danes z nami tu v Ljubljani in tudi tiste, ki dogodek spremljate v virtualni konferenčni dvorani. Dosežki Spirit Slovenija v letu 2025 so bili kar zajetni. In sicer smo objavili 5 novih razpisov, izvedli več kot 70 mednarodnih aktivnosti, se pravi doma in v tujini. Podprli smo več kot 380 različnih projektov v gospodarstvu in izplačali nekaj več kot 48 milijonov evrov v gospodarske namene oziroma s tem podprli tudi projekte. Poleg vseh dosežkov, ki jih je Spirit Slovenija numerično, KPI-jev, ki jih je dosegel v preteklem letu, smo tudi podpirali mednarodne večje projekte. Eden najbolj vidnih med njimi je Expo Osaka na Japonskem, kjer je slovenski paviljon obiskalo več kot 3,5 milijona mednarodnih obiskovalcev. Drugi večji mednarodni dogodek, ki je, bom rekla, tudi požel veliko zanimanje in pa pritegnil, je eden izmed večjih mednarodnih dogodkov, ki smo ga prirejali v preteklem letu, je tudi poslovni dogodki ob podpori iniciative Sit Down Peace Child. Te dogodke oziroma poslovne forume smo priredili v Ljubljani, v Avstriji na Dunaju, kjer je bilo prisotnih več kot 300 podjetij, polovica iz tujine, polovica iz Slovenije. In pa ne nazadnje, ta dogodek se je tudi promoviral na Expo na Japonskem v paviljonu United Nations. V letošnjem letu seveda načrtujemo tudi veliko novih aktivnosti. Danes smo jih na dogodku predstavili kar nekaj. Izpostavila bi predvsem različna usposabljanja in izobraževanja za podjetja na delu podjetništva. Najbolj nam je pomagal nastop na mednarodnih sejmih, konkretno na JITEX smo že drugo leto v tem setupu in zagotovo je to en najhitrejših prodorov na tuj trg. Priporočal bi več obiskov neposrednih delegacij med ministrstvi, namreč tukaj se mi zdi, da bi moral Spirit prevzeti še močnejšo vlogo kot pa ministrstva sama, ker je bolj neodvisen. Zagotovo je za nas najpomembnejša podpora predstavitev na tujih trgih, kajti gremo na najrazličnejša nova trga od Amerike in v prihodnosti verjamem tudi Azije. Spiritu nam je zelo pomemben, da nam pomagajo navezati sodelovanje v državah, kjer je še vedno zelo pomembno, da se država in oblast govori z državo, kjer v bistvu te podjetniške iniciative ne moreš brez pomoči vlade oziroma Spirita. V bistvu, da si v naši branži konkurenčen, moraš imeti tudi konkurenčne kapacitete, kar pomeni, da moraš imeti v proizvodnjo v država, ki ima ustrezne stroške delovanja iz vidika kadrov, iz vidika energije in iz vidika surovin. No, mi smo se storitve Spirita koristili predvsem pri sofinanciranju udeležbe na mednarodnih sejmih, ki pa so reprezentativni in so nam zagotovili ustrezne, kvalitetne kontakte. Spirit nam je v sklopu priprav na dogodek Web Summit pomagal na različne načine. Zame osebno najbolj koristen je bilo to, da sem imel možnost se pogovarjati z 3 oziroma 4 investitorji, ki so ocenili nek pitch, ki smo jim ga mi predstavili in pa hkrati dali neke dodatne usmeritve glede naših aktivnosti na samem eventu. Cilji, ki jih ima neko podjetje na eventu, so lahko različni, ni to zgolj iskanje investitorjev ali pa povezovanje z nekimi strateškimi partnerji. Mnogokrat je mogoče koristneje spoznati neko podjetje na podobni stopni, kot smo mi, in ta relationship lahko pomaga še leta vnaprej. Da recimo od Spirita dobimo usmeritve, katera podjetja bodo na nekem tujem sejmu, kaj jih zanima, da jih zanima recimo vstop na trg. To nam je zelo dobra informacija, ker lahko v bistvu mi potem prilagajamo naše aktivnosti kot aktivnosti zavoda in seveda vse partnere, ki z nami potujejo recimo na takšno delegacijo dogodek, seveda oplemenitimo z informacijami, kaj neki tuji partnerji že iščejo, poleg tega, kar seveda iščejo tudi sami. In mislim, da ta pomoč, neka sodelovalna podpora, neke usmeritve je za njih ključna. Spiritovo načrtovanje delegacij oziroma mogoče naše že v fazi njihovega načrtovanja
je izrazito pomembno za podjetja. Podjetja sama, sploh manjša podjetja, ne znajo sama pristopati na tuje trge in včasih prvi korak in prvi stik za neko delegacijo, kjer imaš ti zadnji državno podporo, vemo, da tem delegacijam se pridružujejo tudi politični akterji in v nekaterih državah, sploh recimo kot na Kitajskem, tudi v Združenih državah v končni fazi, je politična prisotnost nek moment, ki omogoča, da se tudi teh dogodkov na drugi strani udeležujejo ključni akterji, s katerimi pa ti lahko delaš biznis. Tako da se mi zdi to usklajevanje, v bistvu neko ponujanje predhodno informacije, se pravi, da imamo mi koledar letnih dogodkov, to je ključno, da lahko podjetja tudi te stvari planirajo. Udeležil sem se že več dogodkov v tujini, tako da Spirit slovenskemu okolju zelo pomaga na način, da kakor vsi vemo, kakor smo na eventu govorili, da v začetnih fazah pri startupu je financiranje ključno in vsaka pomoč tako z vezami kot samo organizacijo in finančno pomočjo je ključnega pomena za to, da se lahko startupi ne dokažejo na tujem trgu, ampak da se začnejo dokazovati in vzpostavljati poznanstva, prek katerih se na to lahko razširiš na ta trg ali pa začneš prodajati. Ja, Slovenija je majhna, lahko izpilaš svoj poslovni model, ampak treba se širiti v tujino. Vlogo Spirita mi vidimo kot zelo pomembno. Začeli smo s prvo akcijo, to je bila udeležba na mednarodnih konferencah za startup podjetja, kot je Web Summit, kjer si želimo, da to vrstna srečanja in obiski postanejo konsistentni in pa predvidljivi. Se pravi, da bomo lahko slovenski podjetniki, startup podjetniki kot vlagatelji to vrstne ideje, rešitve tam predstavljali in pa hkrati sporočali, da smo prisotni v mednarodnem okolju.